Dober večer in prijeten pozdrav vam želimo, spoštovani gledalke in gledalci, in prav lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Gost tedna. Urejanje javnega potniškega prometa in javne infrastrukture je ena izmed ključnih razvojnih prioritet regionalne razvojne agencije Ljubljanske urbane regije, ker prav zdaj poteka priprava ključnih razvojnih dokumentov države za obdobje 2014-2020, bi radi v današnji oddaji predstavili izhodišča za preobrazbo prometnega sistema v regiji, seveda v smeri trajnostne mobilnosti. Gost današnje oddaje bo namestnik direktorice regionalne razvojne agencije Ljubljanske urbane regije Matej Gojčič. Matej, prav lepo pozdravljeni. Zdrave. Za začetek najnega današnjega večernega pogovora bi vas prosil, da nam malce predstavite regionalno razvojno agencijo Ljubljanske urbane regije in kako je vpeta v slovenski prostor. Slovenski prostor nekako še pozna samo dva nivoja administracije, kar pomeni nacionalni nivo in lokalni nivo, medtem ko na regionalnem nivoju poznamo pa samo tako imenovane statistične regije in pa razvojne regije. In ravno ta del razvojnih regij je potem teh 12 regij, ima vsaka svojo agencijo, regionalno razvojno agencijo, ki pokriva nekako razvoj na tem območju. Pod svojim okriljem imate najrazličnejše razvojne projekte. Tukaj so strateški projekti, pa tudi mednarodni projekti, ki so razvojno naravnani, pa bi vas prosil, da to področje predstavite. Ena najbolj ključnih nalog regionalnih razvojnih agencij je priprava regionalnih razvojnih programov, ki so pa tudi kot podlaga za črpanje evropskih sredstev oziroma nekako razvojno usmeritev tudi nacionalnim dokumentov, kako naj se v določenem finančnem obdobju neka regija razvija. In pa tudi iz tega se črpajo lokalne potrebe, katere naj bi nacionalni nivo nekako prevzel oziroma se vzpostavil nek dialog z državo in z temi prioritetami na državnem nivoju. Ali bi lahko te projekte, ki zdaj potekajo, pod vašim okriljem nakratko predstavili, da naše gledalke in gledalci dobijo občutek, zakaj gre, s čim konkretno se ukvarjate? Znotraj teh regionalnih razvojnih programov je za njihovo izvajanje je namenjen tudi en del sredstev regionalnega razvoja, ki pa služi ne samo regijam za razvoj, ampak tudi lokalnim skupnostim. Tako se preko teh sredstev izvajajo naprimer projekti gradnje vodovodov, gradnje kanalizacij in podobnega. Predvsem so pa nam pomembni tisti projekti, kjer se občine združijo in skupaj uspejo narediti kak projekt. Predvsem tak projekti, ki ne samo, da izpolnjujejo osnovne naloge občin, ampak da resnično pripomorejo k nekemu razvoju določenega območja konkretno regije. Zdaj pa vas prosim, da malce predstavite osnovne podatke o regiji, kaj vse pokrivate, kaj je za vas značilno. Regije v Sloveniji so zelo raznolike. Od Prekmurja, Primorske, Ljubljanska, kar je značilno za Ljubljansko urbano regijo, je to, da pač ima glavno mesto, kar pomeni, da je zelo urbanizirana. Hkrati pa ima tudi veliko ruralno zaledje. Ljubljanska urbana regija namreč zajema Ljubljano in 25 občin okrog nje, za katere pa značilno velika raznolikost, kar pomeni velika razvitost in hkrati zelo ruralno območje. In živi pa na tem območju četrtina slovenskega prebivalstva, tudi četrtina prometa se odvije na tem območju in mislim, da 36% vseh podjetij je na tem območju. Koliko časa pa je ta vaša regionalna razvojna agencija Ljubljanske urbane regije že prisotna v tem prostoru in kdo je vaš pokrovitelj pod okriljem, koga delujete in izvajate vse te dejavnosti? Naša naloga je pravzaprav skrbeti za nekako sodelovanje in skladni razvoj na območju vseh teh 26 občin. Nas je leta 2001 ustanovila mestna občina Ljubljana, ampak sodelujem pa z vsemi občinami in tudi vse občine v bistvu nekako sofinancirajo našo osnovno dejavnost, razen dela, ki pa se pokriva iz državnega proračuna, to je ta del, ki se izvaja skladno
zakonom o skladnem regionalnem razvoju. Predlagam, da poskušava temeljito predstaviti promet v ljubljanski urbani regiji, pa bi se mogoče najprej dotaknila strateške prometne lege te regije. Ljubljanska urbana regija, poleg tega, da glavno mesto, je tudi pomembno vozlišče za mednarodni promet. In to, kar se je dogajalo v preteklosti, ko je Republika Slovenija investirala večino svojih razvojnih sredstev preko 90% v izgradnjo avtocest, je seveda prineslo to, da smo se mi kot družba celotna navadili na osebni avto, navadili smo se, da potujemo z avtomobilom, hkrati smo pa zanemarjali razvoj železniškega omrežja, javni potniški promet, kljub temu, da povečuje recimo število kilometrov prevoženih, zgublja še vedno potnike in ta obrat, da se ljudje ponovno vrnejo nekako na javni potniški promet in da se zmanjšajo ti negativni vplivi osebnih prevozov, je nek glavni motiv, zakaj smo mi se tega področja mobilnosti tako resno lotili. Od česa mislite, da je odvisna ta miselnost ljudi? Kaj bi bilo treba še narediti za preskok v našem razmišljanju v tej smeri? Ja, tukaj je kot pri marsikaterem drugem področju pač ta moment nekako korenčka in palice. Na eni strani moramo oziroma v prvi vrsti mogoče tudi sami nekaj narediti za to, da sploh ponudimo ljudem alternativo. Vemo, danes je posedovanje osebnega avtomobila je relativno poceni in prevoz je udoben, je hiter, medtem ko javni potniški promet pa na marsikaterem področju ne sledi, predvsem pa pri hitrosti ne uspe slediti osebnemu avtomobilu. In da bi se ta preskok naredil, bo pa treba na vseh področjih javnega prevoza potnikov s počasnimi koraki delati, kar pomeni od razvoja železniškega omrežja, novih prog, potem razvoj mestnih prometov, primestnih prometov, avtobusnih, upravljanja samega, da nima zdaj recimo vlak svojo vozovnico, linijski avtobusi imajo svojo vozovnico, mestni promet, ampak da se vzpostavi neka enotna vozovnica, enotni vozni redi, hkrati pa tudi neke politike, ki pa bodo ljudem pa malo oteževali uporabo avtomobila. Recimo danes smo že priča temu, da se ožje mestno središče Ljubljane zapira za parkiranje oziroma parkiranje plačljivo. To ne predstavlja neke težave za tiste, ki se naprimer vozijo po nakupih ali imajo nek opravek, ampak za tistega, ki pa vsak dan za 8 ur želi parkirati, je pa to že kar nek strošek in to je eden izmed motivov, zakaj se ljudje potem odločajo tudi za uporabo javnega prevoza, kar pomeni hitrost na eni strani in pa strošek seveda. Ta sklop pogovora sva začela s prometom v ljubljanski urbani regiji. Če malce strneva, kako je s prometnimi tokovi znotraj regije? Nekaj ste že nakazali? Ja, kar se dogaja pri nas je to, da večina prevoza se odvija na cestah oziroma avtocestah, ki so, moramo priznati, relativno dobro zgrajene in jim ostala prevozna sredstva ne morejo konkurirati. Težava se pa pojavlja tukaj, zato ker imamo pa veliko tranzitnega prometa, veliko tovornega prometa, tako na cestah in železnicah in to pa vse skupaj pa zmanjšuje mobilnost potnikov. Na železniškem omrežju, naprimer, si konkurirajo potniki in tovor in ti koridori, v preteklem so bili 5. in 10. koridor famozni, teh koridorjev zdaj več ni, zdaj imamo to povezavo Baltik, Jadran in vzhod-zahod, ampak tudi ti koridori nas nekako že obhajajo. Recimo Avstrija gradi novo železniško povezavo pod Semmeringom in to bo imelo nek doprinos na naše železniško mrežje, ostal nam bo pa promet na cestah in z priključitvijo nekaterih bivših republik Jugoslavije k Evropski uniji se bo ti tokovi še povečali v smeri sever-jug in lahko pričakujemo, da bo cestni promet še bolj obremenjen, vkolikor ne bomo mi poskrbeli, da se čim več tega tovora usmeri pa na železnice. V tej luči pa predlagam, da se zdaj še malce osrediniva posebej na potniški promet na eni strani in na blagovni prevoz v regiji na drugi strani. Ja, mi tukaj težavo najbolj zaznavamo na področju železnic in sicer
železniško mreže kot tako in pa ljubljanska osrednja železniška postaja kot ljubljanski hub v bistvu ne zmorejo več vsega tega prometa, ki se generira in predvsem na področju tovornega prometa še narašča. In dogaja se, da v bistvu zaradi tega povečanja prometa mi ne moramo več zagotavljati recimo neke frekvence vlakov, ki bi bili potnikom atraktivni. Recimo v Konici bi bil potreben 15-minutni takt, naprimer smeri Litije, Primorske, Gorenske, Kamnika in strani Kočevja. In vkolikor bi mi imeli nek urejen potniški promet z neko normalno frekvenco v Konicah, bi to lahko tudi zmanjšalo obremenitev cest. Kje pa je problem, da tega ni? Je to infrastruktura ali vi vidite, kje drugi je problem? Bi rekel, da v tem trenutku je težave leži v infrastrukturi. Mi imamo ta povezava, ki gre od Maribora proti Primorski, je dvotirna, elektrificirana, bila je do žledoloma oziroma do tega žleda. Medtem ko v smeri Gorenske je enotirna proga, v smeri Kamnika enotirna proga, v smeri Dolenske oziroma v smeri Kočevja je enotirna proga in tukaj v bistvu nekega povečevanja prometa ni mogoče. Poleg tega so pa tudi te obstoječe proge so v zelo slabem stanju in omejitve so pri osni obremenitvi vlakov, omejitve so pri hitrosti in seveda to zmanjšuje mobilnost na tem delu. Kako pa vaša regionalna razvojna agencija vidi, da bi se te zadeve lahko rešile in kdaj? Ja, predvsem, če smo na področju razvoja železniškega omrežja, moramo se zavedati, da je to pač pristojnost države, ki je pristojna za nekako razvoj tega in da se vse stvari, ki se urejajo tukaj, zato je potrebno narediti državne prostorske načrte, sploh za nove stvari. Kar pa mi lahko naredimo, je pa, da z državo sodelujemo, da jih spodbujamo in tukaj smo mi recimo uspeli znotraj evropskih sredstev, dobiti evropska sredstva za pripravo nekih strokovnih podlag in v okviru projekta RailHack, ki je bil iniciran celo z strani Evropske komisije, ki si tudi želi to področje urediti, smo mi zdaj pripravili neko študijo, ki odgovarja na vprašanja, kaj je treba z našim železniškim omrežjem narediti z obstoječim, da bo delovalo vsaj še nekaj časa. Vemo, da država pripravlja državni prostorski načrt za novo progo Ljubljana-Kranje-Senice, v okviru katere bi se naj reševala tudi ta povezava na Brnik. In drug državni prostorski načrt, ki se ukvarja z ljubljanskim železniškim vozliščem, kjer je problem, kako ločiti tovor in potnike. Sploh zaradi tega, ker danes ves tovor potuje skozi osrednjo postajo železniško, ljubljansko in kaj se celo dogaja na povezavi iz Primorske na Gorenjsko, ni neposredne povezave, ampak morajo vsi vlaki v železniško postajo in potem v smeri Gorenjske. In mi smo pripravili nek nabor ukrepov v okviru tega projekta RailHack, kaj je potrebno narediti. In smo zelo veseli, da je v bistvu nas tudi država pozvala k sodelovanju in v bistvu zdaj z njimi se dogovarjamo, kaj od tega je pa možno in primerno uvrstiti v razvojne dokumente za naslednjo finančno obdobje, kar pomeni, s čem se tudi zagotovi potem nekako financiranje. Zdaj sva govorila predvsem o železniškem prometu, kar se tiče potniškega prometa. Je tukaj treba dodati še kaj za kako drugo možnost? Ja, seveda. Železniški promet je samo del tega. Je pa treba reševati tudi ostale zagate na področju prometa. In ena izmed prvih, ki smo se lotili, je to vprašanje, kako pa ljudem, ki pripotujejo po avtocesti do nekih urbanih središč in ki živijo v nekih razpršenih delih naselij, kako pa te ljudi usmeriti oziroma preusmeriti na javni prevoz. Ker del populacije bo vedno uporabljal osebni avto za odhod od doma, ker druge možnosti nimajo. Hkrati s tem, da jim je pa otežen dostop do mestnih središč, in pa moramo dati možnost, da nekje prestopijo v javni prevoz. In zato mi zdaj pripravljamo projekt z 16 občinami Ljubljanske urbane regije, tako imenovani Parkira in prestopi, Park and Ride po angleško,
kjer se bo v okviru katerega delamo projektno dokumentacijo za 23 takšnih parkiranj in prestopi lokacij in računamo, da bo, ko bo ta del izveden, da se bo s tem odprla neka vrata, da ljudje pa dejansko prestopijo na javni potniški promet. Del teh lokacij je že izveden, za del teh lokacij so že zagotovljena sredstva sedanje finančne perspektive in že imajo odobrena sredstva. Neke lokacije še čaka na odobritev države, za preostale pa računamo, da bo pa v naslednji finančni perspektivi država imela toliko posluha, da bo umeščeno v razvojne strateške dokumente in da se bo v bistvu cel sistem lahko zaživel kot celota in deloval kot celota tudi v povezavi z javnim potniškim prometom. Zdaj je bil govor predvsem o potniškem prometu, sva pa delno omenila tudi težavo glede blagovnega prevoza v regiji, pa bi mogoče še to malce razvila. Ta del, moram priznati, mi v regiji, v agenciji se do zdaj nismo s tem toliko ukvarjali, se pa pojavlja ta težava oziroma se iščejo pa rešitve na področju logistike znotraj samih mestnih središč. Tukaj je to sodelovanje mesto in zaledje nekako pomembno in tukaj lahko mi svoj delež prispevamo, medtem kot sam blagovni promet, ki pa kot tranzit skozi našo regijo potuje, pa žal mi tudi nimamo takšnega vpliva, da bi lahko recimo vplivali na količino tovornega prometa na avtocestah ali na količino tovora na železnici. Kar je naš interes, je to, da mi od teh tovornih tokov nekaj imamo. Ljubljana zdaj pripravlja na območju BTC-ja tudi nek logistični terminal in da v bistvu, ta tovorni promet ne prinaša samo negativnih vplivov na okolje in na družbo, na zastoje, ampak da od tega potem v končni fazi tudi nekaj imamo. Če malce povzameva in še kaj dodava, kje vi vidite potencijale razvoja? Kot že rečeno, javni potniški promet je ena izmed prioritet z vidika tega, da rešujemo problematiko prometnih zastojev, okoljske problematiko in pa hkrati tudi delno tudi problematiko energije. Vemo, da večina oziroma vsa fosilna goriva, ki se uporabljajo v prometu, so iz uvoza in to seveda tudi negativno ekonomsko vpliva na samo državo. Kar pomeni tudi vsa druga, drugi ukrepi z področja energetike in vidimo kot prioritetne, kar pomeni prenova javnih zgradb, energetska sanacija javnih zgradb, energetska sanacija zasebnih zgradb, potem večja vlaganja v obnovljive vire energije in to v obnovljive vire energije, ki jih imamo. Kot vemo, Slovenija po zimi prav dosti sonca nimamo, vetrovi so pri nas nestalni, kar pa imamo, so pa še vedno neizkoriščeni potencijali rek in pa delno tudi biomasa, pomeni les, ki pa ga žal danes v obliki hlodovine izvažamo v tujino in ga dosti premalo izkoristimo, ne dajemo mu prave dodane vrednosti in tudi naša podjetja, v bistvu tega, če recimo iz Avstrije pride tovornjak, odpelje hlodovino v tujino, nimajo pravzaprav nič. Vkolikor bi pa cel osnovni tok od hlodovine do končnega izdelka, recimo pohištva, potekal znotraj naše države, znotraj regije, pa seveda je tukaj neka čisto druga dodana vrednost in čisto neke druge možnosti za razvoj našega gospodarstva, kjer pa pridemo potem tudi že na to področje recimo samooskrbe, prehranske samooskrbe, kjer tudi še vidimo velike potencijale. Nekatere projekte, s katerimi se vi ukvarjate, ste med pogovorom že omenili, pa vendarle, kateri so tisti projekti z področja javne prometne infrastrukture, ki bi jih v današnjem pogovoru radi poudarili? No, kot že omenjeno, Park & Ride, ta je zdaj največji naš, ki ga izvajamo, prehaja v zaključno fazo, kjer strokovni del je že narejen, še promocijski del nas čaka, potem, kot omenjeno, projekt RailHack, ki se financira tudi strani Evropske unije, ki se ukvarja z infrastrukturnimi rešitvami na področju železniškega omrežja in pa nekako mi pravimo sestrski projekt Rail4C,
ki pa išče rešitve v samem načinu upravljanja in delovanja na železniškem omrežju in pa tem povezovanju med hubi, med temi vozlišči na železniškem omrežju, ki moramo reči, da so danes še precej neizkoriščeni. Naprimer, povezave, kot so Ljubljana Trst, to je zelo primerna razdalja za potovanje z vlakom. Za avto je nekako daleč, ni trajnostno, za letalo je preblizu in tukaj na teh povezavah, recimo Trst, Benetke, potem Celovec, Dunaj, Zagreb, neke te povezave bi morale biti vsem potnikom prva izbira vlak. In tukaj želimo tudi z drugimi državami, ki so partnerce v teh projektih, najti neke rešitve, da se to izboljša. Naprimer, danes ni enega potniškega vlaka, ki bi potoval iz Slovenije v Italijo. Zadnja povezava je bila iz Budimpešte, ta mednarodni vlak, ki je preko Ljubljane potoval, mislim, da v Benetke, in z ukinitvijo te linije danes take povezave več nimamo. Ko omenjate te projekte in so večinoma financirani strani Evropske unije, ali imate kakšne podatke o izkušnjah teh projektov v drugih državah po Evropi? Pri teh projektih, ki se financirajo strani Evropske unije, moramo ločiti tako imenovane centralizirane projekte in decentralizirane projekte. Eni so ti projekti, kjer mi neposredno v Bruslju tako iščemo denar oziroma se prijavljamo na te razpise. Ampak težava teh projektov je, da večinoma ne omogočajo nekih gradenj infrastrukture. Kar pa je takih sredstev evropskih, ki omogočajo gradnje, gre pa vse preko nacionalnih strateških dokumentov, kar pomeni, tukaj pa naša država odloča, zakaj se bodo sredstva porabljala. To pomeni, vsa infrastruktura, vse, kar bi radi gradili, je potrebno doseči z državo konsens, vse je potrebno z državo dogovarjati. Medtem ko sama pripravljalna dela, študije in pa neke strokovne podlage, te stvari pa lahko tudi financiramo neposredno preko nekih teh transnacionalnih projektov, Centralna Evropa, Jugovzhodna Evropa, Mediteran in te pobude. V začetku današnjega pogovora sem omenil, da prav zdaj poteka priprava ključnih razvojnih dokumentov države za obdobje 2014-2020. Pa me zanima, ali imate kakšne podatke, v kateri fazi smo pri tej pripravi in kako smo uspešni? Ja, tukaj je mogoče treba povedati, da v bistvu nekako delno zamujamo, da bi ta priprava morala potekati hitreje. Država pripravlja partnerski sporazum, pripravlja operativne programe, ki opredeljujejo, zakaj se bo evropska sredstva porabljala in te dokumente usklajuje nekako z Evropsko komisijo. Hkrati pa na regionalnem nivoju pa pripravljamo regionalne razvojne programe, ki pa povejo, kaj je pa na regionalnem nivoju prioritetnega za naslednjo finančno perspektivo. Kar je treba zdaj še narediti, je najti dobro povezavo med temi nacionalnimi dokumenti razvojnimi in regionalnimi in tukaj še bo država morala narediti en korak pri usklajevanju z tako imenovanimi sveti kohezijskih regij, ki v skladnem zakonu še morajo potrditi nacionalne dokumente in šele potem bomo lahko rekli nekako, da imamo pa usklajeno pripravljene razvojne dokumente za naslednjo finančno perspektivo. Izvedeli pa smo tudi eno prijetno novico in sicer, da ste prejeli Evropsko nagrado za spodbujanje podjetništva 2014. Regionalni center kreativne ekonomije je namreč prejel nacionalno priznanje v kategoriji izboljšanja poslovnega okolja. Čestitke za to, pa vas prosim, da še malce predstavite, za kaj gre. Ja, ravno to nagrado, ravno danes naša direktorica v bistvu prevzema to nagrado. V okviru tega, kaj pa mi delamo v okviru tega, je pa, da smo ustanovili regionalni center kreativne ekonomije. In namen tega centra je, da nekako povežemo na eni strani podjetništvo, kolikor ga v regiji in Sloveniji je, in na drugi strani vse tiste kreativne ljudi, z dobrimi zamislimi, oblikovalce in druge, ki lahko te naši industriji
povečajo dodano vrednost njihovih izdelkov. Mi smo imeli že recimo projekt, v katerem smo povezovali mlade oblikovalce z lesno industrijo. In smo v bistvu oblikovalci iz fakultet so pripravljali idejne načrte oziroma ideje za proizvajalce pohištva. Ti so se pa zavezali, da bodo izdelali prototipe. Ti prototipi so dejansko bili izdelani in so poželi kar nekaj nagrad na mednarodnih sejmih. In poleg samega oblikovanja izdelkov se pokvarjamo tudi z oblikovanjem storitev. Nekako ni tako nov pojem v Sloveniji, gre pa za to oblikovanje uporabniške izkušnje. Od tega, naprimer, že ko prideš ti na urgenco, naprimer, kako ti doživljaš ta tvoj pristop na urgenco, ali te kdo sploh upošteva, ali veš, kam iti, ali veš, kako dolgo boš čakal. In to je neka storitev, ki jo v tem primeru urgenca nudi in da ti oblikuješ to storitev, da je ugodna za uporabnika, je tudi seveda neka znanost in tudi prinese dodano vrednost storitvam, ki jih nudimo, ko vemo, da neka postindustrijska družba, kot smo, se predvsem nanašamo na storitveno dejavnost in na tem področju seveda podobno kot pri izdelkih potrebno neko oblikovanje in potrebno nek razmislek. V današnjem pogovoru ste našim gledalkam in gledalcem predstavili cel kup novosti, cel kup zanimivih podatkov. Predstavili ste regionalno razvojno agencijo Ljubljanske urbane regije, vaše razvojne projekte, osnovne podatke o regiji, ki jo pokrivate. Govorila sva o prometu v Ljubljanski urbani regiji, se dotaknila strateške prometne lege, pa prometnih tokov, potniškega prometa, blagovnega prometa. Predstavili ste tudi potencijale razvoja na tem vašem področju, projekte javne prometne infrastrukture. Omenila sva tudi nagrado, ki ste jo prejeli. Bi ob koncu pogovora radi dodali še kaj? V bistvu, kar si mi želimo, je, da se izboljša nek odnos z državo, da tudi država zagotovi tudi neko stabilno okolje, stabilne sogovornike in jasno postavi svoje nekako prioritete, da bo na tem mestu lažje usklajevanje lokalnih skupnosti in regije z državo, ker vemo tudi lokalne skupnosti danes, kot funkcionirajo, so marsiktere podhranjene za izvajanje svojih osnovnih nalog in tukaj si želimo v bistvu še več sodelovanja, še več skupnih dobrih projektov in graditi na tej identiteti regije. Matej Gojčič, želim vam še veliko delovne vneme, veliko motivacije pri delu in da bodo tisti potencijali razvoja, o katerih sva danes govorila, čim prej uresničeni. Vam pa hvala za pogovor. Hvala tudi vam, ja. Drage gledalke in gledalci, hvala za pozornost in nasvidenje.